Video dicem si bomo pogledali, kako spremeniti geslo v Scratch računu. Najprej se desno zgoraj upišemo v Scratch, tako da upišemo naše uporabniško ime in pa geslo. Pritisnemo Upiši se. Ko smo se uspešno upisali, desno zgoraj kliknemo na svoj profil ter izberemo nastavitve računa. V nastavitvah računa izberemo drugi gumb, se pravi geslo, upišemo najprej staro geslo in potem dvakrat ponovimo novo geslo. Pritisnemo Spremeni geslo in zamenjali smo si geslo.